Čeprav virus ebole pesti afriške države, se zdi, kot da je več tisoč milj stran. Resničnost izbruha ebole in drugih virusov, kot so ošpice, SARS in hantavirus, je lahko tik pred našimi vrati. Še posebej, ker se na stadionih za svetovno prvenstvo FIFA zbira na milijone navijačev brez socialne distance. Z nami je zdaj Mark M. Fark, ustanovitelj in izvršni direktor podjetja Dietic International, ki se nam oglaša iz New Yorka. Dober večer vam, pri vas pa dober popoldan. V redu, dober večer, hvala, ker ste me povabili. Torej, Diagonic je globalno biotehnološko podjetje, ki kotira na borzi Nasdaq in se že vrsto let ukvarja z virusi in boleznimi. Ampak povejte nam nekaj več o ebole, ker je trenutno v središču svetovne pozornosti. Kako smrtonosna je? No, po podatkih WHO in drugih agencij je smrtnost nekje med 30% in 50%, nekateri pravijo celo do 90%. Vendar mislim, da je bolj realno med 30 in 50%. Torej, govorimo o zelo smrtonosnem virusu, ki kroži po Afriki in želimo poskrbeti, da ostane tam ter se ne razširi v druge države po svetu. Zdaj, kot vidimo pri svetovnem prvenstvu, je to res zelo, zelo razburljivo. Ljudje so pozabili na socialno distanco, kot sem rekla, ki smo jo morali upoštevati med covidom. Ampak sodeluje 10 afriških reprezentanc, več 10.000 navijačev pa prihaja iz Afrike. Kaj veste, kaj počnemo ali ne počnemo glede preverjanja tega ob prihodu? In ali je to sploh koristno, če nekdo to morda prenaša, pa še nima simptomov? Mislim, da so vlade sprejele previdnostne in dobre ukrepe, da bi poskušale preprečiti širjenje. Kot ste omenili, veste, če je inkubacijska doba 21 dni ali več, veste, če eden od teh, recimo, obiskovalcev iz afriške države ali od drugod, ki je bil izpostavljen virusu, bi dejansko lahko začel širiti okužbo. Veste, lahko bi prišlo do več izbruhov tukaj v ZDA ali v Mehiki ali v Kanadi, kjer se to dogaja, ali kjerkoli druge. Lahko bi bilo, veste, na letalu, ki leti čez nebo. Torej gre res za potencialno grožnjo. Ampak ebola v resnici ni bistvo. Prava zgodba tukaj je, da nismo pripravljeni. Nismo se naučili lekcije iz COVID-19. Lahko se poglobiva v to in razložim, zakaj. Da, mislim, izpostavila si zanimivo točko in sicer, da smo bili vsi prestrašeni zaradi covida, ampak smrtnost je bila le približno 1%. Torej, kaj smo se naučili ali pa nismo naučili? In ali so ljudje na to kar pozabili, čeprav bi morali biti bolj pozorni, saj bi se lahko soočili z novim izbruhom? Tudi če to ni ebola, ki se ne prenaša po zraku. Imamo ošpice in imamo še druge stvari, o katerih slišimo, čeprav so vsi mislili, da so ošpice izginile. No, in ne pozabite na ptičjo gripo, za katero ocenjujejo, da je smrtnost okoli 30%. To se dejansko širi med govedom, pticami in drugimi živalmi. Torej, mislim, da smo se veliko naučili. Kaj pa glede tega počnemo, je nekaj drugega. Mislim, da smo na področju cepiv res dobro opravili delo, kar zadeva pripravljenost. Mislim, da lahko zdaj izdelamo milijarde odmerkov cepiv hitreje kot prej in jih tudi razdelimo. Toda cepivo pride prepozno, ko izbruhne bolezen, ker si že okužen. Če se spomnite, so bili na začetku covida ljudje v bolnišnicah na respiratorjih. Kar resnično potrebujete, so monoklonska protitelesa ali zdravila, ki so prva obrambna linija. Ja, in tukaj pride na vrsto Dietic. Mislim, ti si že dolgo na čelu te tehnologije. Pojasni, kako deluje, ker je zelo znanstveno, hkrati pa tudi biološko. In tega se lotevate z obeh strani, tako z preventivnega vidika, kot tudi potem, ko je nekdo že okužen. Torej, pojasnite, kako deluje na preventivnem področju te potencialne krize? Najprej naj pojasnim, veste, z našo povezavo z Izraelom, z Izraelskim inštitutom za biološke raziskave, koalicijo za inovacije na področju pripravljenosti na epidemije, CEPI, središčem Evropske unije za cepiva in Univerzo v Oxfordu, CRISPR in drugimi. Sodelovali smo in še sodelujemo, nekako poskušamo recimo rešiti glavni problem. Glavni problem so tradicionalne metode, ki jih danes uporabljamo za monoklonska protitelesa, to so sesalske cevične linije. Rastejo prepočasi, proizvedejo premalo in stanejo preveč. In če se spomnite med covidom, veste, celo dobavna veriga ameriške vojske je omenila, da gre za 1% smrtonosno bolezen. Če bi bila bolj smrtonosna, bi imeli na rokah pravo katastrofo. In tu pride v igro ebola oziroma hantavirus.
Če imate 30% smrtonosno bolezen in nimate načina, kako jo zdraviti in zaščititi prebivalstvo, bomo imeli špansko gripo na steroidih. In naša tehnologija C1 je nitasta gliva. Gre za mikrobni organizem, ki raste veliko hitreje, približno 10-krat hitreje kot sesalčja celica. Izplen je večji, lahko izvede 3 serije v času, ko vi naredite eno. In ni virusov, ki bi jih morali odstraniti, preden izdelek sprostite v javnost. Torej govorimo o popolni prelomnici, ki vse spremeni. In na tem smo delali in dokazali, da se ne le veže in nevtralizira virus enako kot tiste sesalske celice. In to je bilo prikazano v študiji na hrčkih, študiji na nečloveških primatih, ki so jo med covidom izvajali Evropejci, pa tudi pri malariji, RSV-ju in še 7 ali 8 drugih protitelesih. Tako je tehnologija dokazala, da lahko nevtralizira in se enako veže kot obstoječi standard, vendar ga lahko zdaj proizvede po bistveno nižji ceni in veliko hitreje. Wow, in to je res pomembno. In hitro, preden nam zmanjka časa, se pogovoriva še o drugem. Mislim, ne moreš dati nekomu cepiva, ko je že okužen. Torej, razložite delo, ki ga upravljate in kako bi to lahko pomagalo na splošno, če bi lahko izvedli več kliničnih preizkušanj v Afriki, da bi vaša tehnologija lahko tako rekoč zatrela okužbo v kali, ko je nekdo že okužen. Tako je, ponovno smo izvedli klinično študijo prve faze v Afriki. Iskreno povedano je bil deloma razvit na Izraelskem inštitutu za biološke raziskave, proizveden tam v Izraelu v sodelovanju z BTG Izrael in Diatic. In to cepivo smo pripeljali pod SAHPRA, Južnoafriško regulativno agencijo, ter dokazali varnost, prenašanje in učinkovitost. Ampak to cepivo je, kot ste poudarili vi in kot sem poudaril jaz, nekaj, kar preprečuje, da bi se to zgodilo. Ko pa se enkrat zgodi, potrebujete monoklonska protitelesa. In odkrito povedano smo večkrat dokazali, da naša tehnologija omogoča hitrejšo izdelavo monoklonskih protiteles, večjo proizvodnjo za manj denarja in hitrejšo dostopnost. Tako nevtralizirajo in se vežejo. In če se spomnite, celo predsednik Trump med covidom je želel, da bi svet izvedel in je dobil protitelo. Težava z tehnologijo protiteles med covidom je bila, da ni mogla slediti. Virus je mutiral prehitro, tehnologija je bila prepočasna, da bi lahko sledila, in tudi če bi uspela, bi jo dobil le 1 ali 2% sveta. Torej, to je potencialna katastrofa, ki čaka v ozadju, in ebola je pravzaprav le opozorilni znak. Imeli ste ebolo, imeli ste opičje koze in imate, veste, hantavirus. Torej, ena mutacija nas loči od smrtonosnega virusa. In moramo biti pripravljeni. Vlade v Izraelu, ZDA in Evropi morajo ukrepati in resnično podpreti način proizvodnje, ker je to slon v sobi. Z umetno inteligenco lahko odkriješ vse, ampak brez celične linije, ki bi to hitro in učinkovito proizvedla, tega ne moreš narediti. V redu. Najlepša hvala za to razlago. Zaradi vas je vse skupaj veliko lažje razumeti, ker gre za zelo zapleteno biologijo. Najlepša hvala, Mark M. Farb, ustanovitelj podjetja Diadic International.